In smo že vstopili v drugi del današnje oddaje. Tokrat ne bomo takole z rambobno igrali harmoniko, tako kot to počne Turbo Folk skupina Tomi Harmonik. A z mano je pa tisti pravi rocker, ki je pel že, ko mene še sploh ni bilo, ampak so ga že poslušali moji starši in tako. Miran Rudan, lepo pozdravljam, prav vesel sem, da si danes prišel v studio. In... Čeprav je vroče, dosti sem mi rekli, da sem že malo temen, ampak nisem bil nekjer na morju, zaradi tega, ker glasbeniki nimajo denar, naprimer, da bi si lahko privoščil morje. Ja. Ali bom rekel, glede na to, da je tako lepo sonče kot zunaj, bom rekel, da me je to malo pravi, da jaz nisem glih ta pravi Slovenc, naprimer, da sem hiter prime. Miran, povej mi, glede na to, da se glih pogovarjamo o slovenskem in kaj je to slovensko, se pri vas doma tudi kdaj posluša narodno zabavna glasba oziroma vse, kar je slovensko, ali je bolj prižgan MTV in podobne stvari? V bistvu ja, glede na to, da imam dva mičkana otroka, ki sem kar dosti cajta z njim, pa bom rekel, včasih tudi ne, pa ja. Ne vem, probamo jih učiti, pa tudi bom rekel, jaz sem tako naučen, iz te države smo izhajamo, naprimer, to pomeni, da nam je slovenski jezik zelo, zelo dobrodošel in dejansko v bistvu, čeprav bom rekel, da ogromno drugih stvari je meni tudi izredno, izredno lepih, ampak glede na to, da je moj pokojni stric Albin Rudan igral pravsenih klarinet, 30 let bom rekel, nekako normalno, da me je vrglo, ampak ne toliko, da bi mi bilo pa to neki, kot da lahko preživim s tem, pa da lahko pojem te komade, zaradi tega, ker ta stil muzike je malo drugačen od tistega, kar je meni izredno, izredno všeč, ampak definitivno bom rekel, poslušamo narodnjake. Glede na to, da se pišeš Rudan, kot si sam povedal, si nečak Albina, si bil kdaj z avtoseniki tudi na turneji kot mali otrok? Kot mulac, ja. Kot in mulac, kar je na dvakrat. Kako je bilo takrat? Noro, noro. Bom rekel, da moj spomin, bom rekel, to so bila leta, kjer sem bil star mogoče 14-15 let, glih na začetku prvega letnika srednje šole in bom rekel, stoj in glej, naprimer. Mislim, da je velika dvorana, ne vem, kjer je bila, mislim, da je bila olimpijska dvorana v Minhnu, nisem mogel verjeti, celo smo takrat noro. Videl sem probo, ampak fora je bila ta, da kadar vidiš probo, je to ogromna zadeva. Nimaš pričakovanja, kaj se bo zgodilo. Mislim, da smo bili že ene dva dni prej, preden se je potem koncert zgodil. Ampak tisto, kar se je potem zgodilo, mislim, da stoj in glej. Ne vem, koliko zdaj bi mogel prav pogledati, naprimer, koliko je bilo takrat 1000 ljudi, naprimer, ampak to, kar vidiš, bom rekel, kot en tak mulac, kot sem jaz, naprimer, pa malo sem začel z muziko, naprimer, bom rekel tako, wow, grozno. Pop dizajni ste pred kratkim, oziroma že nekaj časa nazdaj imeli takšno malo pauzico, bi se lahko reklo. V bistvu ja in ne, no, glede na to, da bom rekel, verjetno misliš, kar se tiče novega komada. Ne? Prej ste govorili, praša me, kako živim, to si bomo ogledali ob koncu najnega pogovora. Predtem pa je bilo malo zatiša, ne? V bistvu ja in ne, glede na to, da bom rekel, tiste prave stvari se zmeram dogajajo takrat, kadar jih dobro preštudiraš. Mogoče tudi zaradi tega nismo hoteli tako. Jaz sem mogoče take trditve, da zakaj plošča, če pa dejansko v bistvu nimaš ta pravega hita ali pa dobrega komada. Ne manjam besede hit kot sama beseda, ampak mogoče glih v tem bil ena velik čar vsega tega, da mi imamo izredno, izredno polne koncerte in da ne pretiravamo. Naprimer, mogoče tudi upravičilo nekomu drugemu, ki nas mogoče feh za špil, pa da rečemo, da smo takrat zasedeni. Nekako smo omejili tiste dneve v letu na tak način, da gremo, tiste ta druge dneve pa ne gremo, zaradi tega bom rekel tako, če hočeš dati energijo publiki, ki hodi na tvoje koncerte, potem petek pa sobota narediti, bom rekel, meni to pa ne zaradi tega, da bi bili mi toliko stari. Imamo izredno dobro kondicijo, vsaj pri meni ni alkohola, ni nobenih takšnih drugih substanc, naprimer, in definitivno v dveh dnevih ti ne moreš narediti isti pop dizajn kot samo en dan. Zaradi tega mogoče tudi tukaj je bila tista razlika, da nismo se ne vem kako oglašali, pa mogoče ni bilo niti potrebno, glede na to, kadar imaš pa novo stvar, pa mislim, da rabiš vse skrb svoje sile, raztegnet, naprimer, da nekako ljudem pokažeš, da je drugače, da gramo. Torej, zagovarjaš to, da se rekordi in da se ljudi dobiva na terenu, nastopih v živo, ne pa mogoče tisti, tudi studijski posnetki in plošče so potrebne, ampak v studio vsaj veš kot sam, kot marsikateri glasbenik, v studio se da marsikaj narediti, na terenu je pa drugače, ne? Teren je kompletno drugačen od vsega tega, tudi jaz bom rekel, na YouTube imaš lahko ne vem koliko všečkov, pa potem, ko pogledaš, pa vidiš, da to ni tvoj hit ali pa da bi bil to tista uspešnica, vidiš pa, kadar si nekoga pričo samo pesmijo, da se ti bo radijske postaje. Radijske postaje, bom rekel, je tudi izredno, izredno težko prepričati, kaj ti bo je vrtel, če je to tvoje. Lahko, da si se zafrknil, ampak včasih bom rekel, da tudi takrat, kaj misliš, da si se zafrknil vse, ti lepo ratuje, naprimer. In tako je tudi, kar se tiče YouTube-a. YouTube, naprimer, kadar imaš ti dobro reklamo, je lepo
jeti pa vklikati noter. Ampak tudi ne moreš vedeti, koliko jim je pa všeč to, naprimer. Je res to tako dober komad, naprimer. Kaj pa vidiš, da se to v mesecih stopnjuje, boš pa rekel, wow, to pa je le tisti krok. To pa dela, krok, ne? Mi pa, bom rekel, lepo te zadeve vidimo, se bom rekel, imamo sigurno, ali, nekako smo uspeli po 9 letih prijeti tudi do teh velikih prireditev, kot so Ljubljana pred novim letom, kot Stožica, naprimer, in Radio Aktual in kar ene par ostalih zadev je še športnih in malo manj športnih, bom rekel tako, kao ogromnih veselic in vsekakor bom rekel, ratuje nam. Srce imamo za to in trudili se bomo še naprej. In vesel sem, da je tako. Povej mi, Miran, dajma za vse večne čase razčistiti. Pred meseci, pred letom dni se je pojavila skupina Pop Designi. Kako, če ste vi Pop Design? Je to sploh mogoče? O čem govoriva? Govoriva dejansko v bistvu o dveh drugih članih, ki so bili nekoč v Pop Designu. Vsem tistem, ki nas gledajo, zelo pa v bistvu, ki nas bojo gledali v ponoviti, bi rad povedal, da nekako mene so pripeljali v ta bend pred 9 leti in bili so nekateri tudi v bendu, kot so to neko šmrl, razen z Viljem niso bila nikoli skup v samem bendu, ampak na koncu konca bom rekel, v vsem tem delu, tudi ploščami, singli, naprimer tudi dvakrat smo, bom rekel, napolnili križenke, so bila neka nesoglasja noter, naprimer, v katerih se pa jaz pa Tone nisva preveč dobro razumela. Glede na to, da sem jaz dokaj iskren človek, bom rekel raje, da mi ti pove zelo, pa ti bom odgovoril, ali pa da ti jaz povem zelo v tem trenutku, kaj me moti. Enostavno, pri Tone tudi tega dejansko v bistvu nisem zasledil, dogajalo se je, bom rekel, dosti krat, pa ne bi zel v tem, zaradi tega je bilo res ogromno, tega bili smo tudi na sodišču. Ime smo pa zavarovali tiste, zelo, zelo, kmalo po tistem, ko sem se jaz vrnil nazaj v Pop Design. Moram reči, da jaz v tem novem Pop Designu... To je bilo 2007? Mislim, da je bilo kar 2007, glede na to, da gre zdaj teče 10. leto, nekje v oktobra mesta bo 10. leto, to pomeni, smo že prišli tista kritična 7. leta, naprimer, ne? In definitivno bom rekel, kmalo zatem, jaz z gospodom Vlašičem ali pa z Vlašičem Matjažem nisem nikoli prej delal, pa čeprav so se videvala in v Kranju in bilo kje drugo. Tako da bi mi bilo užitek, da je rekel, da moje srce bije za ta band, naprimer, in se je nekako vrnil nazaj, pred kakimi tudi 3-4 leti, ajde 3 leti in začeli smo, reci, da si moje, nisem ti verjel, vprašaj me, kako živim in današnji komad, ampak definitivno bom rekel, da mi to toliko pretehtamo, vse skup, da je to nekaj neverjetnega in glede na to, da tudi toliko uložimo tega denarja, normalno, da nismo mogli nekomu, ki ima sorodno ime, naprimer Tone pa Vili, to pomeni ni Pop Design, ampak je Pop Design, to pa dejansko v bistvu to, kar medva zelo izgovoriva, to je skoraj isto vse skup. Zaradi tega smo jih mogli dobesedno povabiti na sodišče, ni še čisto rešeno, naprimer, kakor vidim, ampak kako sem videl, Vili je že podpisal, da se odmika od vsega tega, ampak vseeno vidim še kdaj kakšen oglas, naprimer Vili Resnik in pa legende Pop Designa, naprimer, ne. Pop Design je dejansko v bistvu zaščiteno ime, dosti je koštalo, dosti smo naredili in definitivno, dokler bo obstajalo, sem tudi jaz zraven in pa ta ekipa, ki je trenutno sam Pop Design in seveda ne bomo pustili Tone to niti prijateljem, naprimer, da bi bilo kako za krni ali pa bom rekel, nekako naredili neko podobno s tem imenu. Škoda, da prije do teh sporov, bolje bi bilo, da bi se vplivo zmenili in kar najbolje znate ustvariti glasbo in pa peli. Ne? Že prej si povedal, po kar hito bi se lahko reklo, vprašaj me, kako živim, pa tokrat Miran svojo skupino Pop Design predstavljaš čisto novo balado, spet balado. V bistvu ja, je balada in ni balada. Nekje vmes, ne? Koliko začneš na začetku poslušati celo zadevo, ampak bom rekel, mi smo se skoraj malo ustrašili, zaradi tega smo z Matjažem non-stopa, tukaj je bil tudi Martin Štibernik, ampak mi smo računali, ali damo 112 tempo, pa je malo preveč, ali damo 110, pa je malo mogoče glih vmes, tako da smo se na koncu, je Matjaž rekel po 1-2 dnevih, je rekel, 108 mora biti tempo. Še bolj počas. Ta tempo dobesedno nekako pobegne. Martin Štibernik, bom rekel, je že spet en genialc, kar se tega tiče. Rad ima to musko, naredil je taki aranžma, da jaz prvič, ko sem slišal, ker je rekel, a je to v redu, ali so še kakšne pripombe. Jaz to, ko sem slišal, je nekdo, ki je to slišal, je rekel, porka du, se so šli pa čist malo ven, ampak ipak je pa moderno. In jaz sem se cel vse samo molil, pa sem rekel, upam, da dejansko, jaz sem ta zadnji tisti, ki odpojem, naprimer. Sem rekel, upam, da ker bom prišel snemati, pa glede na to, da smo že nekako določili, smo pa to kar čali, ali bom rekel, 5-6 mesecev vse je to dogajalo, naprimer, ampak mislim, da je tudi prav, glede na to, da je izdelek totalno drugačen. Bom tudi pol, kar se tiče videospota, povedal, da smo imeli eno veliko srečo, eno veliko tako zadevo, v katerem dobesedno lahko priješ noter samo na en tak hecen način. Ne bi si niti približno razmišljal, da bi to naredil, ampak na koncu neke okoliščine te pripeljejo, na koncu pa vsi rečejo,
wow, super je, tako mora biti. Vsem tem, kar smo sedaj že govorila, je naslov Vzela si moje srce. In Miran, če se strinjaš, daj po svoje napovej premiero čisto frišnega videospota na naši televiziji v kameru številka 3. V tem trenutku bom rekel, boste gledali, verjetno, da marsikdo je že to že videl, naprimer, ampak definitivno bom rekel nam ena že spet lepa zadeva, ki je z naslovom Vzela si moje srce. Probali smo narediti vse, tudi naredili smo vse tisto, kar dobesedno je v tem imenu, tudi bom rekel, nekako se drži vsega tega in vsekakor poglejte, poslušajte, boste pol povedali, ali vam je v redu ali pa ni v redu. Sprašujem časih se, zakaj je daljša noč, kot bil je dan, da bi pokazal tebi na svetlem in ne v temi, če res ljubiti te ne znam. Minilo je že nekaj let, me vleče k tebi spet in spet, po noči me preganja, po dnevi se mi sanja, ko da bi bil to drug planet. Čudno se mi včasih zdi, ko naveličam samo teh stvari, da luna včasih spomni me na lepo stvar, ki muči mene. Verjemi, vzela si moje srce, vzela njegovo ime. Prišlo je na dan, oddalec sem k nam, da pozabila si me. Vzela si moje srce, vzela njegovo ime. Prišlo bo na dan, od mene tja k vam, da so zel topile so me. Minilo je že nekaj let, me vleče k tebi spet in spet. Po noči me preganja, po dnevi se mi sanja, ko da bi bil to drug planet. Čudno se mi včasih zdi, ko naveličam samo teh stvari, da luna včasih spomni In smo že nazaj in spet bomo govorili o novem komadu, ampak še prej pa prosim režijo, da tule spodaj izpišite podatke, vi pa hitro pokličite, kaj ti skupina Pop Design in osebno Miran Rudan vam bo podelil kaj?
majico, vzela si moje srce, bom jaz rekel tako, da to je ena izmed najbolj iskanih majic v zadnjem 14 dnevih, naprimer, že spet smo mogli dati neko nagrado noter, to pomeni, da tisk smo malo povečali, ampak smo rekli, takih majic ne more biti ne vem koliko dosti. Ne sme biti preveč. Ne sme biti preveč in seveda bom rekel, glede na to, da smo že pregovorila, nekako moramo eno majico tudi zelo podariti. Super, in tako hitro pokličite na 090-3377. Mora povedati tudi številko, katero si želim. Seveda, številko, potem pri našem Simonovo režiji postite svoje podatke in že jutri po jutrišnjem bo pri vas doma. Zdaj pa se vrnimo nazaj, k skladbi Vzela si moje srce. Tokrat malo hitrejša balada. Kdaj bomo pa lahko slišali tisti pravi rockerski pop dizajn in tvoje visoke tone? Mogoče že v naslednjem, bom rekel, koncu poletja, v bistvu zdajšnjem koncu poletja, naprimer, glede na to, da smo blizu, ampak glede na to, da zelo ne smemo glih preveč pretiravati, zaradi enega preprost razloga, kadar imaš nov komad, ga prvo predstavi, potem ga prvo pusti, ampak imamo že pripravljeno. Dejstvo pa, da tudi, bom rekel, kam me ljudje vprašajo, te je lažje narediti tekst ali pa ne vem kaj, se ukvarjati z otroki, bom rekel, veliko lažje se mi ukvarjati z otroki celo leto, kot pa napisati tekst zaradi tega, ker zmeraj, kadar ga delaš, te neki moti, te neki dejansko, v bistvu slovenščina tudi ni ne vem kako jezik takšen, naprimer, Hrvati imajo to veliko, veliko lepše, naprimer, besede razporedijo noter, pa mi vsi to poznamo, ne, prvo v slovenščini pa to moraš dobesedno zelo paziti, ampak definitivno, lepo sem mi rekel, preseneto te bom verjetno že septembra meseca, če ne drugače, če ne bom dal še ven, ti bom pa pokazal to, kar si rekel, da bi rad slišal na rockerski glas Mira. Točno Ljuda, tako. Že prej si omenil Vlašiča in v besedilih si je ravno kar govoril spet ustaljen dvojec, gospod Vlašič na glasbi in Mira na besedilo, sta se najdla, delujeta kot dober glasbeni par. Ja, jaz mislim, da dejansko v bistvu tudi, moramo omeniti Martina, zraven pa bom rekel tudi našega izvršnega gospoda Dejana Vindiša in definitivno bom rekel, res tok cajta čaramo, tudi dosti krat si povemo kakšno grdo besedo, zdaj, da si ne bojo mislili na gledalci, da mogoče se pa zdaj tukaj jezimo ali pa ne vem kako skregamo, ni res, ampak enostavne stvari, ki mu niso nekomu prav tako, kaj delam jaz ali pa mogoče tudi za bojem ali pa naprimer napišem tekst, koliko mogoče tudi meni pri Matjažu ni všeč, Matjažu že spet ni pri Martinu, ampak na koncu nekako uskladimo vse tisto, kar potem tudi to rata in žal mi je, res mi je žal, da to nismo delali že celo življenje prej, zaradi tega bi imeli lahko ogromno zelo, zelo lepih komadov, kateri bi ostajali v zgodovini Slovenije. Verjamem pa v to, da bodo ostali, kajti vse to boste še posneli naprej. Sam sem mnenja, da kar je lepega je za pokazati, kakor vidim si to tudi ti, kajti v tem spodu si pokazal svojo ženo. Dobro, ampak že spet je bilo tukaj, bom rekel, ena res slučajna, glih prej sva debatirala o tem, da včasih neke malenkosti so veliko, veliko lepše naredijo kompletno celo zadevo, kot pa če bi jo hotel naštudirati. Ful me je bilo strah, da kadar je že bilo posneto, da mi bo kdo govoril, aha, zdaj pa to on naredil se v končni fazi, je to še on sam, ker zdaj, naprimer, ni res. Mi smo dejansko v bistvu imeli audicijo, tako kot smo imeli za vsak video spot, naprimer prejšnji, ogromno ljudi se je, v bistvu žensk se je javilo, izbrali smo tudi eno in edino takrat, nekako smo že tudi dosegli, naprimer, da kdaj se bo to snemalo, kako se bo to snemalo, na koncu pa je ona zbolela. Zbolela je tudi, kadar smo predstavili, to je bilo po enem tednu, takrat so, bom rekel, in te pljučnice in te hude gripe, naprimer, to je bil mesec januar, februar letošnjega leta in nekako tretjič nismo mogli več tega narediti, a vedeli smo, da bi lahko ostali tudi brez nje še enkrat, naprimer, na kar je gospod Andrej Pratnemer, naprimer režiser tega spota, že tudi prejšnjega, vprašal me, kako živim, enostavno rekel, pa res Anita dejansko v bistvu, pa jo je že vprašal prej, je res nočeš biti? Naprimer, torej je tvoja žena? Tako, ampak je enostavno že takrat tudi odkimala, pa so pa me nekako doma debatirala, naprimer, čeprav pa nas je dobro to, da nisva definitivno skozi skupi, naprimer, ker ipak moja mama je v Krškem, moje stanovanje še zmeram v Novi Gorici praktično in sin Luka, tako da enostavno sem rekel, da je ti premisli, naredi tako, kot misliš, da je prav, pa je pa rekla so v končni fazi, pa bi, ker mi je tudi komad všeč in na koncu bom rekel v tistem mojem strahu, kaj bo je pa zdaj drugi rekla, zakaj smo pa zdaj tako naredili, se nam potem na koncu izpeljalo, da zgodba izredno, izredno življenjsko paše. Na vajedva. Tako je. Mogoče pa nekateri ne vedo, po novem, mislim, že kar nekaj časa, si Štajerc.
V bistvu jaj ne. Slovenski Bistrici. Ja, začasno bom rekel, aha. Ne niti začasno, zaradi tega, ker sem rekel, moja mama ima 85 let, mama se drži še kar dobro, tako da sem dosti cajta sem v Krškem, dosti cajta sem v Novi Gorici in dosti cajta sem v Slovenski Bistrici, glede na to, da je od moje žene tam stalni naslov, pa tudi mojih dveh otrokov, 5 let stari Niko in pa 6 let stari Nino. Ne? Tako da bom rekel, ampak tako, ni mi težko zaradi enega preprostega razloga. Meni so zmeraj rekli, dobil si boš Štajerko, od tam, kjer tudi prhajaš. Moja mama ali pa v bistvu moji starši stanujejo na levem bregu mesta Krškega, to pa zdaj vsi tisti, ki nas gleda, bojo vedeli, kaj je levi breg Krškega, pa kaj je desni breg Krškega. Ne? To pomeni zadnji del Štajerskega, to pomeni, da tudi sem dobil si Štajerko in definitivno bom rekel, da tudi Slovenska Bistrica mi je zelo, zelo tako dobrodošla. Veliko glasbenikov. Tako, veliko glasbenikov, ker bom rekel, sicer se ne družimo zaradi tega, ker bom rekel, mogoče sem premalo, bom pa enkrat mi boš pa lahko rekel, zdaj pa dejansko v bistvu se pa res rudam preselil, mogoče glih v Slovensko. Tudi poskočni muzikanti imamo tam sedež, pa bomo še kdaj na pivo, ne? Tako, bravo, ja, biš, ampak redko kdaj se srečamo, no? Pa veliko, naprimer, Damjen Zmago Tkalc, Alen Oitzinger, Majko Rešer, ogromno vrhunskih glasbenikov živi v Bistrici, ne? Tako je. Imam pa tudi strice iz ozadja, ki so mi tudi nekaj povedali. Tole sem bil, danes sem to zvedel. Zdaj me pa res zanima. Kaj za tebe pomeni beseda crkvenjak, cerkev, krst, petje v zboru? Nekaj sem zvedel tebi. Kaj se je dogajalo v crkvenjaku? Noro. Noro bom rekel, da pri krstu drugega... Kako to, da si krstil otroka v crkvenjaku? Zaradi tega preprostega razloga. Jaz Antona in pa Majdo, pa tudi dva zdaj že starejša sinova, naprimer poznam, 30 let, sigurno, najboljša gostilna je, najboljša vse, kar ti diskoteka je. Tudi diskoteka, restauracija, Antonija. Vse, Anton? Zraven je pa 3 metre proče pa cerkov in dejansko v bistvu takrat, ko sem mislil, da ne bojo tudi, bom rekel, veljaki, ki dobesedno delajo te krste, da nam ne bojo pustili, glede na to, da ni ta le Slovenska Bistrica, ponovadi najdejo neko cerko, ki je zelo, zelo v bližini tam, saj prvi otrok je bil, smo se nekako odločili potem, dovolili so nam, imajo svetovnega župnika, ne smemo delati reklame, ampak definitivno bom rekel, crkvenjak je meni tako pisan na dušo in srce, to pomeni, da tudi dosti krat, naprimer, če bi bila zelo bližo, blizu bi rekel, pet greva gor malo pogled, greva nekaj pojest, praktično, če probam rekel, zverinske porcije, zverinsko dobre cene, to pomeni, da tudi, a ne moram malo reklame narediti, pete, če niste nikoli hodili praktično prej do crkvenjaka, do Antona, pejte hiter gor zaradi enega preprostega razloga, vse to, kar medva govoriva, je tudi tam dobesedno v živo. Res, tako je v crkvenjaku, pri Antonu se žura in je v piko. Gremo še pa malo nazaj. Prej si govoril že v Križankah, leta 2010 in 2012 popolnoma razprodali Križanke. Je to malo drugačen občutek, ko pa nek navaden nastop sobota zvečer, ne? Ja, Ljubljana je dokaj za slovenskega glasbenika za frken kraj, naprimer. Ne? Sploh pa Križanke same kot Križanke, ampak sam prostor, tako kot vse skup tudi deluje, tako kot dejansko v bistvu zgleda. Pa sama publika noter. Jaz bom rekel, da to je meni en taki mičken amfiteater, čeprav imam eno veliko željo igrati v Puli na amfiteatru, naprimer, glede na to, da nam je najbližje, mislim, noro. Nekako to, bom rekel, nekako na podoben način, ne? Na malo modern način, pa bom rekel, ti si že igral Stožice? Sem že, ja. Nastopal ne kot glavni, ampak tak, stranski. No, mi smo bili pred enim letom z aktualom, to je tudi, bom rekel, en amfiteater v tistem samem, naprimer, kako je čudovito, nekaj tašega, kar človek ne more, niti približno sanjati, v bistvu sanjati lahko povejo tisto, kar ti vidiš v živo. Tam polka končaš, se rečeš, a je to možno, da je tako? In te križenke, bom rekel, dvakrat zaporedoma, pa tudi bom rekel tako, vzel si mi tako malo od mene proč, glede na to, da sem mogoče tudi z Matjažem Vlašičem govorila, po moje bi bilo pravilno že spet kaj narediti, naprimer, glede na to, da gre vse skup pravo temu. Smer. Tako, bravo. Prepričan sem, da se znajo te križanke ponoviti. Povej mi, kaj se pa pop dizajni, glede na to, da ste na polno v akciji, pripravljate za poletje, ki vse vas bomo slišali, nove skladbice, spoti, mogoče zgoščenka, že nekaj cajta je menilo. V bistvu, ne? Ja, ampak glede na to, da mi ne bomo štartali zelo na neko zgoščenko, naprimer, imamo pa te single prštimane. Mi imamo do konca, naprimer, tega leta, to, kar je v pripravi, je še 5 singlov, naprimer. Je že vse. V bistvu ni še vse, zaradi tega, ker sem rekel, da mi preveč čaramo, naprimer. Preveč čaramo, da tista zadeva, katera se nas bom rekel, naredi v tem času neki vidnega in slišanega, potem ne gremo takoj v drugo, naprimer, ker se
nam zdi potem, bom rekel, ogromno časa se porabi za to. Tudi če Slovenija majhna, pa vi ste na tem koncu, neka druga televizija na drugi strani, pa potem so radijske postaje, pa potem so konc tedna so nastopi in nekako čas pa beži. Naprimer, kar naenkrat, ko se bomo medvo srečala, bo mesec september, pa me boš vprašal, kako pa smo, naprimer, to imamo, ampak tudi bom rekel pa gospodu Štiberniku, naprimer, se to dela na malo drugačen način, kot pa se je to včasih delalo. Včasih se mi zdi, da smo celo ploščo naredili v manjka v enem mesecu, naprimer. Ne? Nekako je bilo že narejeno, jaz nekako upam plošča v naslednjem letu, naprimer. Lahko pa se bi zgodilo, naprimer, da bi tudi nekje okrog zapadel je prvi sneg, naprimer, pa mogoče že takrat. Ne? Ampak probali bomo biti toliko trezni in toliko, da ne bomo mislili, da kaj pijemo, ne pijemo, ampak bom rekel tako, nekako v glavih pošlihtati, naprimer, da bomo vse skup to naredili v pravilnem času. Ne? In pravi tako, čakamo nove skladbice, vaše nastope, še to mogoče kje poleti vse se vidimo. Mislim, da vsi tisti, ki bom rekel, pogledajo, kje bi nas lahko videli, nas lahko vse skup vidijo tudi na Facebookih, tam enostavno dajemo, bom rekel, tedenske reklame za tiste veliko večje, veliko manjše koncerte, ampak definitivno mislim, da je poletje do septembra meseca kompletno razprodano. Zdaj pa, da bi rekel, ali je to samo Dolenjska, ali je to samo Štajerska, ali je to dejansko v bistvu samo tudi Prekmurje, na vseh koncih nas bo, ja, tako da, če bi zdaj na pamet govoril, ne bi vsega povedal niti približno, zaradi tega, ker res nimam toliko v glavi, mogoče, da pa se zapomnim vseh teh stvari, ampak definitivno od Prekmurja do Primorske, do Dolenjske, do Gorenjske, pa še kaj mogoče, če sem kakšno regijo, ne, zelo dobesedno dobro se upravičuje. Miran, hvala, ker si bil danes z mano tule v studiju. Tudi mislim, da smo povedala vse, da smo odgovorila tudi na tiste vprašanje, kateri so malo tabu tema, bi se lahko reklo. V bistvu niti ne, za nekatere mogoče ja, za naju ne. Ne? Hvala ti. Tudi tebi. Dragi gledalci televizije Golica, hvala, ker ste bili danes z mano. Tole sredino popoldan smo izpeljali v polnem pomenu besede. Z mano je bil gospod Jani Pavec, skupina Tomi Harmonik in pa simpatična Mateja Poročnik. V drugem delu smo bili pa bolj rokersko naravnani. Govorimo o skupini Pop Design in pa njihovem pevcu in pa frontmanu skupine Pop Design Miran Rudan. Miran, kot smo že prej obljubila, za konec si poglejmo pa prejšnji singel, ne? Pokaži mi, kako živim. Zakaj? Malo sem brskal po YouTube, pokaži mi, pa oklepajo, kako živim. Eno, drugo, skupaj, kaj je prav? Bom rekel že spet en tekst, v katerem dejansko v bistvu sem jaz že spet toliko sem se zmatril, kot bi v celem letu se z otroci, naprimer. Vse mogo igrati, voziti sem pa tam, naprimer, z enega preprostega razloga. Vedno hočem najdeti zgodbo večjih, ne samo svojo zgodbo, ker nekdo, ki bi dejansko v bistvu prebral ali pa to, kar bi mu zapel v svoji, mogoče glih v samih besedah bi rekel, zakaj pa on dejansko v bistvu tako mislil na to, tako da enostavno sem rekel, vprašaj me, kako živim, je glih tisti ta prava zadeva, v katerem tudi nismo hoteli spreminjati naslova, zaradi tega, ker vsaka zgodba takšna je, ne? Enkrat lepa, enkrat ne, ne. In glede na to, da smo vse skaj poenostavili, v bistvu jaz sem poenostavil, oni so se, bom rekel, veliko bolj mučili, ali pa mogoče smo se vsi mučili, na koncu smo prišli samo do zgodbe, ki jih lahko vsak človek noter se najde in ful bi si želel, da kdaj nekoga tudi, naprimer, da me ustavi na cesti pa reče, kar se tiče komada, pa da mi reče, kaj si on dobesedno mislil, kaj je povedano v tem komadu noter, no? Ampak vsekakor vpraša me, kako živi. Miran, vidim, da si pravi lirik, hvala ti za vse tekste in so glasbo. Dragi gledalci, lepo se imejte še naprej za tole popoldan je to vse. Kaj kmalo bo z nami, z vami, z vsemi nami tudi isto Gartner, ki vas bo malo začaral. Lepo se imejte še naprej in upam, da se kaj kmalo vidimo, če ne prej, spet v ponedeljek zjutraj v rubriki Kje igra harmonika, ki jo že dobro poznate. Adio, Miran, hvala za glasbo. Čau, enako tudi tebe.